Eden izmed zelo pogostih vprašanj, ki jih dobim od podjetnikov, podjetnic glede spletnih strani oziroma prošnja je, da naj pogledam na hitro spletno stran in jim povem, kaj naj spremenijo, da bo spletna stran potem delovala. Torej, kako delovala, da bo ali prodajala, ali bo gradila odnose oziroma vse to, da bo res pridobivala nove stranke. In celo pred kratkim sem dobila sporočilo, če lahko pogledam stran, da mi dajo v bistvu dostop do njihovega admin modula, pa da malo poklikam in da potem pričakujejo, da se bo začela prodaja kar odvijati. In seveda ne gre čisto tako in tudi jaz nimam nobene čarobne paličice, s katero bi zamahnila in potem bi kar prodaja stekla. In prepričanje, da če imaš spletno stran, da bodo potem, ko jo objaviš, se kupci kar zvrstili in padali z neba, seveda je samo, dajmo temu reči, ena taka pobožna želja, ki si jo verjetno vsi želimo, ampak ni čisto tako. Tako da za spletno stran je v bistvu treba poskrbeti oziroma tudi nekaj narediti. In spletna stran v resnici takšna, ki ne deluje, ali pa tudi takšna, ki deluje, je samo rezultat tega, kar obstaja, kaj je v resnici v ozadju tvojega posla, tvojega brenda. In če recimo nimaš postavljenih temeljev za svoj brand, če nimaš jasne strategije, če nimaš postavljene, kdo je tvoje zelo jasno postavljene idealne stranke in seveda potem ne moreš imeti tudi zanjo pripravljene ponudbe, se to potem izraža tudi na spletni strani. V stilu, da mogoče nagovarjaš vse in te nihče ne sliši, ali pa mogoče se ponujaš napačne zadeve, ker pač ne veš, kdo je tvoja idealna stranka in kaj bi bila ta ponudba, ki bi bila res pisana na kožo tej stranki. In seveda potem tudi tvoja spletna stran ne pritegne nikogar in mogoče nimaš obiskovalcev, mogoče ne konvertira. In enako je spletna stran tudi rezultat, ko je spletna stran zelo uspešna. Torej, če je spletna stran zelo uspešna in dobro konvertira, potem najverjetneje to tudi pomeni, da ima to podjetje od zadaj zelo dobro postavljen brand. Vse od temeljev do strategij, do idealne stranke, do ponudbe in vsega, kar paše še zraven. Tako da, če ti spletna stran ne deluje, kot si želiš, mogoče ni najboljše, da na tej točki začneš ugotavljati, kako barvno jo spremeniti, kako spremeniti dizajn, kako je bolj moderno dodelati in tako naprej, ampak pogledaš raje bolj v zakulisje, ali imaš res postavljene vse temelje, ki jih potrebuje tvoj brand. Torej od vizije, ki jo želiš za svoj brand, pa vse do tega, kakšen brand sploh želiš ustvariti, kako želiš, da se ob tebi tvoje idealne stranke počutijo, kaj želiš, da govorijo o tebi, kaj je tisti X-faktor, po katerem se razlikuješ oziroma izstopaš, kdo je sploh tvoja idealna stranka in koga lahko maksimalno ti podpreš. In potem seveda tudi lahko narediš ponudbo, ki bo pisana na kožo tej idealni stranki in se ji skoraj da ne bo mogla upreti. In potem se seveda vprašaš, ali imaš tudi celostno grafično podobo oziroma če tvoj brand res zgleda že na vizualno tako, da bo pritegnil te tvoje idealne stranke. In šele na to lahko začneš ugotavljati, zakaj in kje tvoja spletna stran toči, kaj bi se dalo izboljšati oziroma kako jo prilagoditi, da bo vse skupaj lepo steklo. Evo, upam, da ti to zdaj pomaga, da mogoče lahko razumeš, da je spletna stran torej le rezultat tega vsega oziroma pokazatelj, kaj se od zadaj dogaja in to lahko potem tudi ti izkoristiš, da vidiš, kaj je treba izboljšati oziroma spremeniti v tvojem brandu. Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast na najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.